s Kitkom v svet pravljic. Globoko v džungli je živel strašni lev. Vsako jutro je stal pred vhodom v svoj brlog, njegovo rjovenje pa je odmevalo skozi džunglo. Ko so druge živali slišale ta strašni zvok, so se prestrašene razbežale, potem pa je lev planil nanje. Bil je tako močan, da nihče ni mogel bežati njegovim mogočnim krempljem. To se je nadaljevalo tako dolgo, dokler na koncu v džungli ni ostalo nobenih živali več, razen dveh majhnih šakalov. Šakala nista imela počitka. Ves čas sta se morala premikati in uporabiti vso svojo bistrost, da bi se izognila levu. Prepričan sem, da naj jo bo kmalu ujel, je zavzdihnil mlajši šakal. Nikar se ne boj, je rekla njegova sestra. Jaz bom poskrbela zate. Le mene se drži. Medtem je lev postal zelo lačen in zelo jezen. Mlajši šakal je začutil, da ne more več bežati. Tako sem utrujen, je rekel. Ko bi le obstajal kak drug način, da se rešiva. Njegovi sestri se je zasmilil. Zamisel imam, je rekla, samo malo še zdrži. In na njegovo veliko presenečenje je njegova sestra zakorakala naravnost do levjega brloga. Bodi pogumen, je zašepetala svojemu bratu, in vse bo še dobro. Ko je lev videl šakala, ki sta se mu približevala, je stresel s košato grivo in glasno zarjovel. Pridita, da vaju pojem, je rekel. Že 3 dni nisem ničesar pojedel in loviti sem vaju moral po vsej džungli. Mlajši šakal se je stresel od groze, toda njegova sestra je stopila naprej. O, mogočni lev, je rekla. Že prej bi prišla, da bi naju pojedel, toda v tej džungli je še eden, veliko večji lev, ki naju je ves čas preganjal. Kaj pa govoriš, je zarjovel lev. V tej džungli ni nobenega drugega leva, razen mene. Videla sva ga na lastne oči, je rekla šakalka. Njegova glava je kot prasketajoči ogenj, njegovo rjovenje kot grom in poseduje moč 10 levov. Nemogoče, je jezno rekel lev. Nobena žival ni močnejša od mene. Odpeljita me do njega. Pokazal mu bom, kdo je najmočnejši. Šakalka je namignila svojemu bratu in odpravila sta se skozi džunglo, lev pa jima je sledil. Ko so prišli do velikega vodnjaka, se je šakalka ustavila. Pokazala je v vodo in se pretvarjala, da se preveč boji pogledati v vodnjak. Tukaj je rekla, tukaj živi veliki lev. Lev se je zastrmel v vodnjak in pomislil, da vidi drugega leva, ki strmi vanj. Zarjovel je in stresel z grivo. Bil je razdražen, ko je videl, da je drugi lev storil enako. Vidiš, kako strašen in močan je rekla šakalka. Zagotovo ga nihče ne more premagati. Le kako si drzneš reči kaj takega? Ta vsiljivec se ne more primerjati z mano, je zarenčal lev in njegov odsel v vodnjaku je zarenčal nazaj. Lev je odprl gobec in pokazal zobe. Drugi lev je storil enako. Leva je ob tem popadel bes. To je moja džungla, je zarjovel
in skočil nad odsev in z glasnim pljuskom pristal v globoki vodi vodnjaka. Mala šakala sta se razveselila in radostno zaplesala. Spravita me ven, je zaklical lev in s kremplji grebel po stenah vodnjaka. Plačala bosta za to, je zarjovel. Toda šakala sta tekla stran, vesela, da je džungla bila končno spet varna.